Portorož je res ena taka lepa destinacija, idealna za tenis. Meni res ugaja. Vsa leta tukaj sem dobro igral, tako da letos pričakujem isto, sem v dobri formi, v dobri fizični pripravljenosti spet po bolezni, tako da vabim vse, da pridete ta teden v Portorož navijati, predvsem za slovenske tenisače, pa tudi za ostale. Vzdušje bo super, tako da vabljeni.